Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Obožujem grozdje. Obožujem pa tudi raziskovanje starodavnih znanosti. In ena izmed njih je zagotovo džotiš, indijska astrologija. Ko berem stare zapise, kako pomemben je bil takrat tisti, ki je obvladal to indijsko astrologijo, se sprašujem, pa dobro, pa zakaj nimamo vsi ob rojstvu pravice do neke natalne karte? Zakaj nam to že ne naredijo v porodnišnici, preden pridemo dejansko na svet? Kako pomembno pravzaprav je, kdaj se rodimo, pa ne govorim samo o rojstnem dnevu, točni, tudi uri, na sekundo natančni, čim bolj natančni. To je tisto, kar zanima Tirno Orav iz Teen Ties, Poznaj sebe, torej indijske astrologije, kjer dejansko ljudem pripravlja natalne karte in vidi, aha, kje so tvoji potencijali, kje so tvoje omejitve, kaj je tisto, kar lahko izboljšaš, kaj je dejansko tisto, kjer imaš neke točke moči. In danes bomo, veste, kaj bomo danes delali? Danes bomo radovedni in brskali bomo po karti Davida Beckhama in Donalda Trumpa, pa mogoče še kašnega torej omeni. Se pravi, kaj nas zanima je, ali tudi pri takšnih zvezdnikih, ki jih vsi dejansko poznamo, ali se vidijo določene predispozicije, ali se vidi vse to, kaj pa pri človeku, ki stori samomor. Ali se mu je to dejansko videlo že v karti, je to moč takoj prebrati, kakšen vpliv torej imajo vsi ti planeti. Tina Orav prihaja ne na grozdje, ampak na čaj in ja, evo, je že tukaj. Tina, kar naprej, pozdravljena, dobrodošla. Evo, direkt iz Sežane, ne? Ja, direkt. Evo, super. Izvoli, jaz sem ti pripravila čaj, ni mača, ampak japonsko mačo sem ti že pripravila, ne? Ja, sem si že in je bila fina. No, super. Čeprav mislim, da indijska astrologija bi bila bolj zadovoljna s kakšnim kurkuminskim mlekom, zlatim mlekom, ne? Sploh zdaj, ko je čas za razstrupljanje. No, sej to. Evo, naslednjič obljubim ti pripravim to. Grozdja je na voljo tudi tebi, če želiš. Hvala. Veš, kaj se sprašujem? Recimo, jaz bi se mogla roditi 7 dni pozneje, moja sestra 7 dni kasneje. Ne vem, Matejček od našega Gregata bi se mogel tudi skoraj en teden, ne? Skoraj en teden prej bi se mogel roditi, pa se je kasneje dejansko rodil, ne? In ti, ko vprašaš človeka, prvo vprašanje je, kdaj točen datum in ura dejansko? Ja. Ali ti zamiki, da se kasneje rodimo, da se prej rodimo, koliko nas to dejansko oblikuje za celo življenje? To je divje. Ja, se to je zanimivo. Ne? Očitno moramo biti prav taki. Ne, zato tudi jaz sem se 10 dni kasneje rodila, recimo. Pa če bi se rodila na rok, ne, kaj je imela moja mama, bi bila drugačen človek. Po vprašanju, če bi delala džotiš. Ne? Tako da to so take zanimive stvari, na katere ne bomo dobili odgovora. Se zgodi, kar se zgodi. Ja. Se pravi, je tukaj dejansko nek namen? Sigurno je namen, tudi tukaj se rodimo, zakaj točno tisto uro, zakaj točno tisto sekundo, sigurno je odzadi en namen. Kaj pa pri takih, ki recimo sprožijo porod, a ne? Se ja. Pravi, dejansko mu usilijo neko življenje, neko osebnost, ko mogoče sploh ne bi bila, če se ga ne bi ne, takle na silo malo pospešili. Ja, ampak vseeno oni ne morejo točno vedeti, kdaj se bo otrok rodil. Rečejo približno 2 uri. Ja. Jaz se spomnim, ker sem jaz prvo ščerko rodila, so mi rekli, mogoče do 12. boš rodila, ne? Ja. A prišla sem že ob 3 po noči v porodnišnico. Potem sem pa rodila ob 10 in so se čudili, ne? Da kako sem pa krtko hitro, ker so mislili, da bo več trajalo. Potem sem prav jaz si to vprašanje postavila tiskrat. Očitno je moglo biti tako. Ha, zanimivo. Ja. Ne moreš verjeti, ne? Življenje ne. Je tako zelo skrivnostno, a po eni strani preprosto, ko postavimo hiše v 12 področji, kaj ne da? 12 predalčkov, področji, tu so hiše, planetov je pa 9, ne? Tako da potem se lahko zgodi, da kakšna hiša ostane tudi prazna, ampak to ne pomeni, da ta hiša, da je nimamo. Jo imamo, to je isto, kot mi v hiši, ne? Recimo v dnevni smo največ časa lahko, v kuhni tudi, v spalnico gremo samo spat, potem imamo pa še en prostor zraven, ko
lahko gremo tudi samo enkrat na teden. Ne? Pa ne pomeni, da hiša nima tistega prostora. Ga ima in ga tudi skrbimo za njega. Ne, ne pomeni, da ne. Samo lahko gremo, ne vem, se tudi pozabimo, da ga imamo včasih. A tebe kdo vpraša, kaj si po horoskopu? Skor vsak. A ne? Mene je nekdo enkrat, par tedno nazaj me vpraša, kaj si ti po horoskopu? Pesko, veš, tak si me natrenirala, smo dali odgovor. V kjeri hiši? Ne, kaj je znamenje pa to in je bil pol čist zmeden, kakaj hiše, kaj. Ampak se mi zdi, da je to že kar, da veliko ljudi ne, že ima natalno karto, že ti si ogromno ljudem to pripravila. Ogromno, zdaj že 5 let tu delam res, zadnje 3 leta prav intenzivno in ko sem šla malo gledat, jih se ne da več prešteti, res jih je bilo ogromno. In upam, da jih bo še več. No, evo, danes, dragi gledalci in gledalke, imamo to čast in to redko priložnost, da je v naši družbi Tina Orel, ki je tudi Beckhamu naredila karto, ne? Pa Donaldu Trumpu. In še komu drugemu zraven, ki me zanima tako, tudi od Slovencev, samo od vseh podatkov nimamo prav točnih, ne? Tudi ure rojstva od vseh ne veš potem. Približno, ko se zve, pa se lahko naredi, ne? A od predsednika države imaš? Tudi. In? Si bila kaj presenečena, ko si njegovo karto gledala? Ne, zanimivo je, zato sem izbrala Trumpa, ker ima sta kar podobno karto. Kaj? Oba, Trump in naš predsednik ima sta kar podobno karto in oba, če pogledamo, sta taka. Rada pusti sta sled, ne? In vtis absolutno naredita, ne? Oba sta leva po Džotišu, ne? Se pravi, njihov planet je Sonce. In tu že Sonce pove. Sonce je eno, ne? Ne mora sta biti dva Sonca, ki bi se skregala. Sej Sonce ne, da je slabo, sploh ne, je super, mi brez Sonca ne moramo živeti. Samo Sonce zna me tudi kar moče nego in se tu je tudi prav. Sej za predsednika ne more biti eden, ki bi po tleh padel, ko bi se prva stvar zgodila. Ne? Mora biti tak, da imam trdno hrbtenico. Saj moje mnenje je to, no. Mislim, da kar, jaz si ne predstavljam za predsednika enega srmežljivega, ne. Ja. Sicer pa tuk drugih ljudi ima večjo vlogo in pa večjo moč, verjetno tudi kot predsednik države, ne. Verjetno, sam, če pogledamo, kakšno vlogo ima predsednik, je, v bistvu mora biti tak, da zna povezati ljudi. Mora biti en vodja, en lider, en motivator, zdaj, ali so različni predsedniki. Ne? Zdaj, če pogledamo Trumpa, on se je rodil direktno, kadar je bil sončni mrk. In kadar so sončni mrki, vemo, ne? Da je obdobje, ki je dobro, da se malo vstavamo, lahko imamo zamegljen pogled, kot da bi imeli rožnata očala gor. Tako da on že, ko je bil rojen, je bilo tu dano v zibelko, no? Tu, da se nikoli ne ve točno, kaj bo mislil. In da bo ful bil karizmatičen in da bo hotel pustiti sled. In tu pusti. Z vsakem dejanjem, ko reče, z vsako stvarjo, ko jo naredi, potem še en teden govorijo, kaj je on naredil. Ne? Tudi v karti pri njemu se vidi, da ima rad lepe ženske, lepe avte. Najbolj mi je bilo pa zanimivo tu, ne? Recimo, tu ko rečemo, ne, kaj ti je bilo dano v zibelko. Njemu recimo konje dobil te hotele. Lahko vidim to karto, da vidim, če se lahko kaj znajdem iz nje. Se ne morem, ampak tak. Te hotele je dobil, ja? Ja, te hotele je dobil po očetu, ne? Samo on, njegov oče, mu ni hotel njemu zapustiti, ampak enemu drugemu bratu. Ker je vedel, pa on je bil pripričan, da je ta drugi brat bolj sposoben. Ampak ni bil, ne? Sploh ni bil. In če ne bi bilo Trump, Donalda, bi tiskrat propadli. V bistvu on je s to pojavo tako naredil, da niso propadli in potem je oče mogel z grenkim preokusom potem prepustiti te hotele. In potem tle lahko vidimo, evo, tu pa se vidi v karti, da ima možnost, da je uspešen, da je bogat, je dobil hotele, ful ga zanima tradicija in tak, lokalni patriot, on se ne bo umaknul. Že ko ga pogledaš, ni nek suhec. Tako ga vidiš, da ga ne boš kar pahnil nekam. In to se tudi v karti vidi, ne, da... Pa kako pa se to vidi v karti, s katerimi planeti, kje? Že tukaj je lev, ne, pa potem ima Mars in Luno tako postavljeno, Marsa ima izjemno močnega, tu je spet ogenj, Mars je itak tak bojevnik. Že po temu, no. Tu so te dve stvari, ki se vidi. Pa tudi se vidi, tudi Venera ima tako postavljeno, da rad dobro je, rad tudi pretirava vsake stvari in pol normalno, če ti rad pretiravaš, potem ne boš sam nikje pretiraval, ponavadi povsod pretiravamo.
In on to ima, ne, to karizmo. Vse lev je ta. Jaz tudi vsakmu, ko pride k meni in ko vidim, da je lev, mu tu povem, da je njegov planet Sonce in da je komod lahko na vodilnem položaju. Zdaj je spet odvisno, če gre Sonce v osmo hišo, bo tak lahko vladal iz ozadja, recimo. Ne bo želel se izpostavljati. Pri Trumpu je pa prav v deseti hiši, ki hoče biti na vodilni poziciji. Ne. To pomeni, da on ne bi bil zadovoljen, da bi bil nek podpredsednik, ni šans. In podobnosti torej tudi z našim predsednikom države, ja, gospodom Pahorjem. Tudi. Čeprav, če gledamo od našega predsednika, on ima tudi tako, da se vidi, da zna ful povezati ljudi, tudi gleda bolj za splošno dobro. Ni tako ekstravaganten, kot Trump, ne? Ampak meni je bilo zanimivo, ker doskrat se tudi o našem predsedniku kar govori. Tako, neki naredi, pa se pol še govori, pa kaj je rekel, pa kaj. Pa meni se zdi to ful fajn, ne? Zakaj? Vse je prav, da je predsednik viden in slišen. In da ga imamo radi, ne? To se mi zdi zanimivo. Tako da jaz vsak ponoko pride k meni in kaj lev jim tu povem, da naj se ne zapostavlja nekje, ker tu ni v njegovi naravi. Lev mora sijati. Sej, če pogledamo žival lev, on vse lahko tri dni spi in ga ne smeš tikati. Ma potem, ko se pa on naveliča, bo pa šel v skupino in bo hotel, glejte me, in se bo hotel pokazati in bo lepo hodil in bo rekel, glejte me, jaz sem, vidite me, in če ga ne bodo videli, ne bo srečen. To je že tako, ne, če malo te živali pogledamo. Tako mi je ful zanimivo in dosti, tudi tako lahko rečem, dosti levo, ko je bilo pri meni, so res na takih kar vodilnih položajih. In se mi zdi, da je res to pomembno, da sprejmeš, da se sprejmeš samega sebe, dejansko to, ja, to kar dejansko si v sami osnovi. Vem, da sem jaz imela težave s tem, ko sem dobila karto in ko sem, ne, pa to nisem jaz, pa to nisem jaz, pa sem pa vedno bolj ugotovila, ja, Jasmina, to si ti, začni to živeti in bo vse v redu, ne, spustiti, kako je dejansko treba. No, Donald je velikokrat vmes tudi izgubil denar, izgubil nek posel, ampak se je potem vedno znova dejansko pobral. Se tudi to vidi v karti, ker pač, zdaj, če bi bil nek nagnen, ne vem, k depresiji, k žalosti, bi vmes že stokrat odnehal dejansko. Tudi tu se vidi, veš, to je pa potem, ko gledamo tranzite. Ne, tranzite, ko se pogleda v karti, je spet odvisno, kako si te tranziti sledijo. Zdaj, če bi njemu sledili, on je imel pač srečo, da so mu lepo sledili te tranziti in tudi zdaj mu lepo sledijo. Zanimivo je, da glih, kadar je on dobil ta mandat, ne, ker je postal predsednik, se je njemu spremenilo. V bistvu tiskrat, ne, jaz sem gledala, ker so itak govorili, da ne bo zmagal, ampak vse v karte mu je kazalo na to, da bo zmagal. To je bilo zanimivo. Čisto vse, vsi planeti, vse se, tako največji plusi so bili, da je vse kazalo. Tako da v bistvu tiskrat je bilo presenečenje skoraj vse, kako je lahko sploh zmagal. A v karti je bilo šlo vse v njemu v plus. A si ti karto že prej pogledala? Ja, jaz sem tiskrat gledala, ja, že preden je on postal, tako me je prav zanimalo. In tako sem jaz sama pri sebi rekla, ja, kakor zgleda, bo bil glih on. Ne? In na koncu je res bil. Ne moreš verjeti. Ja, ko mu je res vse kazalo na to, čeprav na začetku so se mu najprej smejali in so se norca delili, ma kaj bo on, ki ni, ne, da ne bo v redu, ampak sej. Glej ga danes. Glej ga danes, ja. Kaj pa David Beckham? Ja, tu sem pa zanaš njega zbrala, ker je kontra, ne, čist druga, on je pa bik. Bik in planet, ko vlada biku, je Venera. In to je pa čist drugi stil. Vse, on je tudi uspešen, ogromno madnarja, milijone in vse je že uspel narediti. Ampak na drugi način. Vsi ga imajo radi, če pogledaš. Ne vem, če je kakšen, ko bi rekel, ta je pa totalno, ga ne moram videti. Ne vem, mogoče je kakšen, ampak večjih je za Trumpa, ne, verjetno, ja, kakor za Beckhama. Ker Venera je tista, ki rada se druži z ljudmi. Rada je prijateljska. On je Venera? Ja. Okay. Bik, ne, planet, ko vlad. A pa se zato se pa tako rihta, pa lasi, točno pa to, ne, ja, da je lep, pa te scene. Pa on ima še Venero v prvi hiši, to pomeni, da mu res, in tudi se slika, ne, on se fotografira v spodnjem perilu, v vse, in to mu dogaja. Seveda, on uživa v temu. Se je imel vmes tudi enih par zlomov, padcev, pa neki so mu tudi grozili, da bodo otroke ugrabili in tu se je tudi videlo,
v karti, da bi lahko, ni bilo vse tako rožnato, ampak on je toliko močen, da je vse tu premagal in je šel naprej. Zanimivo je, da se pri njemu v karti vidi, recimo, on je bil tam v Angliji, ki je velika, ne? Proti naši Sloveniji je ogromna. Ampak ker ima on sonce v 12. hiši, mu je bilo to premalo in je mogel, tiskrat je potem šel v Ameriko, čez pred tolkimi leti, ker je enostavno mu bilo premalo, je hotel videti svet in je zato potem šel v Ameriko. To ne pomeni, da ni bil zadovoljen, ampak to je tako, ne, kakor smo mi recimo z nekim krajem, ko živimo, nismo zadovoljni, gremo pol v Ljubljano ali pa v kakšno drugo mesto. Pa se boš počutila. Ja, v tem smislu. Tako da on je res, zato se tako rihta, kakor si rekla. Pa tudi se vidi v karti, ki ima Jupitra tako postavljenega, da je ful velik povezovalec in ne more delati sam. On more delati skupini. In zato ga tudi, in tu se tudi vidi, da ljudje tu vidijo. In zato ima tako veliko množico, ko ga spodbujajo. Zanimivo, kako lahko dejansko, in take stvari lahko izveš tudi o sebi in potem bolj izkoristiš, opolnomočiš pravzaprav samega sebe, ne? Ja, seveda, si tu je meni najbolj zanimivo, da smo mi tisti, ki držimo vajeti življenje v rokah, mi se sami odločamo, ali gremo levo ali desno, s tem vedenjem si pa posvetlimo pot za naprej. To je meni vsa filozofija, ki mi, sej se učim, zmeri se bom učila. Samo mi je že dosti pomagala. Ljudje, ki pridejo k tebi po pomoč, ki pridejo k tebi po informacije, pravzaprav, da spoznajo samega sebe, najpomembnejšo osebo v življenju vsakega posameznika, smo mi sami sebi. Ti jim poveš tudi, kakšne vaje potem, a ne, pa esence, pa vse te zadeve, a ne? Ja, vse, cel sklop bi lahko rekli, ker človek, je dobro, da stalno delamo nekaj na sebi, ne samo, da nekaj izveš, potem pa pozabiš. Če že nekaj izveš, se meni zdi prav, da potem res probaš tu živeti. Počasi, se nimamo čarobne palčke, da bomo začarali, aha, zdaj bomo pa tu spremenili. Ampak s tem vedenjem, ko ti nekdo nekaj pove, pa ti potem spomni se, okej. Potem pa jaz pomagam še s temi energijskimi vajami, ki so pri meni. Pomembno je to, ker nas vrnejo nazaj k naravi, da globoko dihamo v trebuh. Jaz jim pomagam za energijo, da gre vse slabo iz njih ven. In potem ponavadi so čisto, takoj lepši obraz imajo že, takoj. Vse sem zadnjič eno slikala, ne, eno gospo. Sem rekla, dejmo za vsak slučaj slikati in je bila razlika prej potem. Ni mogla verjeti. Potem sem pokazala, sem je doma pokazala in potem mi je klicala čez enih par dni, da so bili vsi navdušeni, da kako je v eni uri obraz zasijal. Ker se je sprostila, ne. Sprostila, prvič po ne vem kolikem času je bila umirjena, um, ne, ker mi preveč razmišljamo v glavi zdaj v tem hitenju, v tem času, ko smo. In ker mi malo pol spustimo dol, pod popek, ker imamo največjo moč, ne, potem imamo mi še druge možnosti. Lahko še več naredimo. Ker če mi samo razmišljamo in se nekaj tako držimo in ne spustimo, potem ne more iti naprej. Ni šans, ne? Nas bo življenje ostavilo. Kadar pa ti se sprostiš, veš, ko rečejo, ne vem, nekdo išče fanta, ne? Išče fanta, fanta pa ga ne more dobiti. Pol pa en dan reče, ne briga me več ta fant, pa ga dobi. Ja, ko spustimo stvari. Ko spustimo stvari, stečejo. Ja. Oj, ja. Ker smejim se zaradi tega, ker se je v mojem življenju tudi tokrat že to dokazalo. Pa še kar včasih kaj hočem držati pod kontrolo. Pa ne gre. Najlepša hvala, Tina Orov je bila danes v naši družbi. Spoznali smo skrivnosti, uspeha Davida Beckama, Donalda Trumpa in seveda tudi našega čudovitega predsednika, ki mu nekateri rečejo Barbika. Zdaj smo odkrili, zakaj je temu tako in razlog, ja, postavitev planetov. Vsem priporočam, toplo priporočam, da ugotovite, kako imate tudi sami postavljene planete. Vse to pa torej nekdo, ki obvlada astrologijo, v tem primeru Tina Oro indijsko astrologijo, dejansko glede na vaš datum in pa točno uro rojstva. Krasna stvar. To je tisto pravo oljčno olivno olje, ki je seveda odvisno tudi od sorte oljk. To olivno olje je predvsem iz istrske belice, ki je zelo pikantno in tudi drenkovno.